Lepo pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci, pri ogledu današnjih koroških dogodkov. Upamo, da ste zdravi in tudi, da ste doma, ne samo sedaj, ampak tudi sicer. In to ne le zato, ker nam je bilo tako zapovedano, ampak iz lastne volje, ker se zavedate, da z neupoštevanjem navodil naše vlade in strokovnjakov zdravstvenega področja ogrožamo poleg sebe tudi mnoge druge. Nerazumljivo je, da nekaterim še vedno ni jasno, v kako nevarnem obdobju se nahajamo in kako ranljivi smo. In to prav vsi. Novi virus COVID-19 naš dosedanji način življenja potiska v prihodnost in prav zato, da bo ta nastopila čim prej, je zelo pomembno odgovorno obnašanje vseh. Če si morda kdo domišlja, da je zaradi neupoštevanja navodil velik frajer, se še kako moti. Je namreč ravno obratno. Pokaže, da prav ničesar ne razume. Kako pa rečemo takšnim, pa vemo. Naj spomnimo, da je v tednu, ki je za nami, vlada Republike Slovenije med drugim sprejela odlok o začasni splošni prepovedi gibanja in zbiranja ljudi na javnih mestih in površinah v Republiki Sloveniji ter prepovedi gibanja izven občine stalnega ali začasnega prebivališča, seveda razen nekaterih izjem. Z odlokom se zaradi zajezitve in obvladovanja epidemije COVID-19 do nadaljnega prepoveduje gibanje in zbiranje ljudi na javnih krajih in površinah, dostop na javna mesta in površine. Pri gibanju in zadrževanju na zaprtem javnem kraju pa je ob upoštevanju ohranjanja varne razdalje do drugih oseb obvezna uporaba zaščitne maske ali druge oblike zaščite ustnega in nosnega predela, torej šala, rute ali podobne oblike zaščite, ki prekrijejo nos in usta, ter zaščitnih rokavic. Drugačen je tudi režim nakupovanja v prodajalnah, kjer lahko med 8 in 10 uro nakupujejo izključno ranljive skupine, kot so invalidi, upokojenci in nosečnice. Upokojenci lahko opravijo nakup samo v tem času. Kot enega izmed dodatnih ukrepov obvladovanja in zajezitve epidemije s koronavirusom je vlada Republike Slovenije izdala tudi odlok o obveznem razkuževanju večstanovanjskih stavb. Skratka, veliko novosti, vse pa z namenom, da premagamo virus COVID-19 in znova zaživimo, kot smo živeli, preden se je on pojavil med nami. Dobrodošli v naši družbi, drage gledalke in gledalci. Direktor Splošne bolnišnice Slovenjgradec Janez Lavre je potem, ko je sprožil razburjenje svojo komunikacijo preko Twitterja, ustno podal ministru za zdravje Tomažu Gantarju odstop z mesta direktorja te največje koroške zdravstvene ustanove in minister Gantar ga je tudi sprejel. Lavre Slovenjgraško bolnišnico vodi od leta 2007, razen z vmesno enoletno prekinitvijo med leti 2016-2017, ko je vodil Univerzitetni klinični center Maribor. Gibanje je za nas pomembno tudi v času, ko moramo ostati doma. Ker ne moremo ne v telovadnico in tudi ne v fitness, se lahko razgibate s pomočjo koroške regionalne televizije. Vsako polno uro je na našem programu namreč razgibavanje z Nino Petkovšek iz Centra za krepitev zdravja Koroška. Uspešno vadbo vam želimo in ostanite doma ter zdravi. Dal in ga. Kot bi slutili čas, ki ga živimo sedaj, v mesecu januarju, kot to storimo po navadi, nismo zbirno predstavili dogajanja na Koroškem v lanskem letu. Zato ga bomo tokrat in kar lahko si bomo ustvarili primerjavo in tudi razliko, kako so prvi trije meseci v naši pokrajini in tudi malce širše, se gremo tudi na drugo stran hude luknje, potekali lansko in kako letošnje leto. Razlika je ogromna. Manj do konca februarja, velika potem. Poglejmo torej, kaj vse se je zgodilo pri nas v lanskih prvih treh mesecih. In dogajalo se je veliko.
Kot vsako leto je bil tudi v letu 2019 prvi dogodek praznovanje obletnice ustanovitve Zidanškove brigade, ki je bila ustanovljena 8. januarja 1944 na Primožu na Pohorju. Vsako leto na tem mestu pripravijo prvo nedeljo v letu ob spomeniku padlim spominsko slovesnost, s katero se spomnijo velikega pomena te brigade in tudi pomembnosti ohranjanja spomina na takratne dogodke. Vsakoletni velik obisk kaže na to, da spomin na tiste čase mnogim ljudem veliko pomeni. In to se vedno znova pokaže tudi na Sveti Neži na Koroškem Selovcu, kjer teden dni za Primožem obeležijo spomin na 7 pobitih talcev, ki so jih 12. januarja 1945. Iz dravograjskih zaporov tja prignali gestapovci. Ko so jih pripeljali spodaj na Dobrje z kamionom in potem pot tu gor na ta del, kjer so jih postrelili. Takrat je bilo pol metra snega, še več, ko so zmrzvali, ko so nosili se na hrbtnike, ko so jih pretepali celo mimo naše rojstne hiše, so ga peljali in ga je tam tista vahtnica, smo rekli, ga je prepoznala in je prosil za kruh in ko ga je Nemc pač udaril s kopitom po glavi, je rekel, ti kruha več ne rabiš, ne. Sredi gozda, nad cerkvijo Svete Neže, 7 kamnov z imeni ubitih spominja na to strašno dejanje in ob teh kamnih se vsako leto ob obletnici zbere veliko ljudi. Nekateri pridejo tja tudi peš zraven. V kulturnem programu vedno sodelujejo tudi učenci osnovne šole Juričevega Drečka, saj nosijo ime po najmlajšem tam ubitem partizanu. Imel je komaj 17 let. Ta šola pa v letošnjem letu obeležuje tudi svojo 60-letnico delovanja. Polovico manj, 30 let pa je na gospodarskem parketu, če lahko tako rečemo, na avstrijskem Koroškem prisotna Slovenska gospodarska zveza iz Celovca. Ob jubileju je pripravila jubilejno slovesnost, na kateri so se poleg njihovih članov zbrali številni podjetniki in predstavniki partnerskih institucij iz celotne regije Alpe-Jadran, kamor sodi seveda tudi Slovenija. Med številnimi gosti so zbrane nagovorili tudi koroški deželni glavar Peter Kajzer in direktorica ter predsednik Slovenske gospodarske zbornice Sonja Šmuc in Boštjan Gorjup. Praznovanje 30-letnice Slovenske gospodarske zveze je potekalo v Tehnološkem parku v Celovcu in skozi jubilejni program se je pokazalo, da je tej inštituciji v 30 letih uspelo stkati mnoge gospodarske vezi v celotnem področju Alpe-Jadrana. Razvili so se v izvrstnega čezmejnega posrednika, ki gradi mostove med narodi in skrbi za dolgoročne in trajnostne odnose. Most med enim narodom, to je nami, Slovenci, pa kljub številnim novim tehnologijam prav gotovo pomenijo tudi dobre prometne povezave. In prav zato si Korošci prizadevamo že kar nekaj desetletij, saj smo strani kvalitetne prometne infrastrukture najbolj podhranjena pokrajina v Sloveniji. Lansko leto se je nekaj očitno premaknilo v pravo smer, saj so tudi v Ljubljani spoznali, da bo nekaj potrebno narediti in so nekatere sestanke organizirali celo na Koroškem. Najprej v Slovenjgradcu, nato pa še na Ravnah in na Prevaljah. Obljubili so sicer, da se bo prva lopata za hitro cesto zasadila že lansko leto, a kot vidimo, se ni. Zato upamo, da pa se letos bo. Nič pa ne obljubljajo, ampak kar takoj realizirajo svoje ideje slovenski obrtniki in podjetniki, ki so se družili na zimskem srečanju obrtnikov in podjetnikov z družinami na Kopah. Pripravili so tekmovanje v veleslalomu in v pripravi praženega krompirja. In čeprav je bilo druženje na prvem mestu, so udeleženci v obeh tekmovanjih dali vse od sebe in se zelo potrudili. Vse od sebe pa je dal tudi predsednik Slovenjgraške obrtne zbornice Ivan Meh, saj se je izkazal ne le kot odličen organizator, ampak je prevzel še kar delo DJ-ja in moderatorja. Ja, nikaj, obrt je obrt. Preko 800 udeležencev pa je dokaz, da si slovenski obrtniki in podjetniki takšna srečanja želijo, saj so tudi priložnost za medsebojno spoznavanje in izmenjavo izkušenj. Temu pa so namenjeni tudi sprejemi županov, ki jih enkrat letno pripravijo za vse tiste, ki so ustvarjajo življenje in delo v posamezni občini. Ob tem se župani vsem zahvalijo za njihovo delo, vedno pripravijo tudi krajši kulturni program, so pa ti sprejemi tudi velika priložnost osebnega, bolj neformalnega stika med gospodarstveniki in ustvarjalci različnih drugih področij. Ob tem prav lahko nastane tudi kakšen nov poslovni stik, zato ni čudno, da so to vrstna srečanja vedno in povsod zelo dobro obiskana.
Tako kot je vsako leto izjemno dobro obiskana slovesnost ob krajevnem prazniku Vaške skupnosti Sele Vrhe. Ta je 11. januarja, praznujejo pa ga na dan, ko je leta 1964 umrl njihov dolgoletni duhovnik, sicer pa slovenski pisatelj in pesnik Franc Ksaver Meško. Na Selah je služboval med leti 1921 in 1941 ter po drugi svetovni vojni vse do svoje smrti 11. januarja 1964. leta. Nanj so vaščani izjemno ponosni in po njem se imenuje tudi tamkajšnji moški pevski zbor, ki vsako leto prične slovesnost. V začetku lanskega leta pa je koordinator mladinske iniciative za tretjo razvojno os Aljaž Vrhovnik prejel naziv Osebnost leta, seveda prejšnjega, po izboru poslušalcev Koroškega radija. Koroška osebnost iz legende, kralj Matjaž, pa je dal svoje ime odličnemu dogodku z imenom gradovi kralja Matjaža, ki večerno na Koroškem privabijo mnoge, ki znajo ali pa samo želijo iz snega izdelati kakšno skulpturo. Najbolje grad, a lahko je tudi kaj drugega. In vsako leto pride tja množica tistih, ki resnično znajo izdelati nekaj lepega. Lani jih je bilo 300. Lansko leto je bila zelo aktualna hitra cesta, ki so jo izdelale slovenske županje. A ni bila prva, saj so jo iz snega v Črni gradili že leta 2012. Vedno pa je aktualna tudi nova Alenčica, ki si jo vsako leto izbere kralj Matjaž. Na tamkajšnjem odru pa se zvrstijo tudi številni glasbeniki in pevci, tako da je to res en simpatičen dogodek, ki odmeva tudi širše. Na predvečer gradnje snežnih gradov pa v Črni pripravijo tradicionalni nočni slalom med baklami na smučišču imenovanem Dolina. Lansko leto se je po smučišču spustilo 53 tekmovalk in tekmovalcev in ker so bili količki osvetljeni, je to pričaralo prav posebno vzdušje. Med navijači je bil seveda tudi kralj Matjaž, ki je prav za to priložnost prišel iz nedrja mogočne pece. Dogajanje se je po tekmi preselilo v Žerjav, kjer je v delavskem domu gostovala folklorna skupina iz pobratene občine Šolta, odkoder na čelu s tamkajšnjim županom vsako leto pridajo graditi gradove kralja Matjaža. Lansko leto je to prireditev obiskalo kar 8000 obiskovalcev iz cele Slovenije. Tudi gospodarske dogodke smo imeli kmalo po začetku lanskega leta. Tako je družba Petrol s krajšo slovesnostjo na Ravnah namenu predala 1,6 milijona evrov vredno prvo fazo obnove toplarne, v okviru katere je umestila nov sestav za soproizvodnjo toplotne in električne energije. Z umestitvijo dveh visoko učinkovitih novih modulov soproizvodnje so zaključevali posodobitev toplarne na Ravnah. Z njima pa družba Petrol proizvede 57% vse potrebne toplote znotraj občine, ob upoštevanju odvečne toplote metalurških procesov pa kar 83%. Zraven se selimo v Slovengradec, natančneje knjižnico Ksaverja Meška, kjer smo izvedeli, da pravljice niso samo za otroke, ampak tudi za odrasle. In prav zato, ker so zelo priljubljene pri odrasli publiki, so v slovengraški knjižnici že sedmič pripravili pravlični večer za odrasle, ki je bil izjemno dobro obiskan. In ker noben pravlični večer ne mine brez glasbe, jo je tokrat s kitaro in glasom prispevala Dunja Vrhovnik. Dunja pa je pomagala tudi Rotary klubu Slovengradec, ki je v sodelovanju z osnovno šolo Muta pripravil prisrčen kulturni popoldan za stanovalce doma starejših Hmelina v Radljah ob Dravi. Učenci so prebrali zanimive in kar ganljive prispevke o svojih obiskih v tem domu in zaigrali nekaj skladb. V nadaljevanju pa je popoldan glasbeno popestrila Dunja. Takšen obisk doma za starejše povsem sodi v poslanstvo rotarijstva, ki ima humanitarno noto, saj želi pomagati drugim. In zadovoljni obrazi starejših so bili dokaz, kako veseli so takšnih popoldneval. Zdaj to seveda ne gre, a bo spet prišel čas, ko bo to mogoče. Kulturni praznik pa so povsod obeležili malce drugače. V Vuzenici sta društvo Pitoni ZOO in tamkajšnji turistično-informativni center v Modri dvorani pripravila slovesnost, na kateri so občanom, društvom in podjetjem za pomembne dosežke podelili nagrade, poimenovane po njihovem slavnem rojaku, slikarju Oskarju von Pistorju. Izbrali so športnika leta, nagradili pa so tudi podjetnika, kulturnika in dogodek leta.
Nagrado za življenjsko delo pa je prijela Marija Kočivnik. Tudi v Slovenjgradcu ob slovenskem kulturnem prazniku podeljujejo nagrade, a samo ustvarjalcem na kulturnem področju. Ime nosijo po slovenjgraškem kiparju Francu Bernekerju. Podelijo plakete in kot najvišje priznanje nagrado. Prejemnik nagrade v prejšnjem letu je tudi slavnostni govornik na prireditvi naslednje leto. No, v Slovenjgradcu pa imajo predvsem tamkajšnje turistično društvo še eno lepo navado ob slovenskem kulturnem prazniku. Na praznični dan ali njegov predvečer namreč turistično društvo in slovenjgraška prva osnovna šola v mestnem jedru pripravita tradicionalno branje poezije. Berejo lahko tudi obiskovalci, pač kdor želi. Branje popestri seveda tudi glasba. Ob toploti lesene peči in čaju se odvija prijetno, veselo in kulturno druženje. Vedno pa poskrbijo tudi za flancate, ki vsako leto slovenski kulturni praznik naredijo sladak. V Velenju pa imajo spet svoj način praznovanja kulturnega praznika. Tam župan uro pred osrednjo slovesnostjo povabi vse, ki se v mestni občini Velenje ukvarjajo s kulturo, na druženje s krajšim glasbenim programom in prigrizkom v Velenjsko galerijo. Vabilo se velenjski kulturniki odzovejo v velikem številu. Saj je to tudi priložnost, da se med seboj pogovorijo in izmenjajo tudi kakšno idejo ali morda misel o sodelovanju. Potem pa se vsi preselijo v Velenjski dom kulture, kjer pa poteka osrednja slovesnost. Kulturni program vedno pripravi ena izmed velenjskih osnovnih šol in reči moramo, da se vsakič izjemno potrudijo, saj prikažejo prave mojstrovine. Na Ravnah pa, tako kot v Velenju, ob slovenskem kulturnem prazniku ne podeljujejo posebnih nagrad, ga pa obeležijo s posebno prireditvijo. Lansko leto so jo poimenovali Dan kulture na Ravnah za Ravne. Vsebinski poudarek so dali kulturni ustvarjalnosti ljudi, ki živijo in ustvarjajo v tej občini. Mednje prav gotovo sodi tudi lanskoletni slavnostni govornik Mirko Osojnik, ki je že desetletja aktiven soustvarjalec kulturnega življenja v ravenski občini. Spomnil je na velik pomen knjige in malce orisal njen zgodovinski nastanek. Skozi to pa izpostavil izjemen pomen slovenske besede. Koroški pokrajinski muzej pa je praznik zaznamoval s postavitvijo stalne razstave v muzejskem razstavišču na Ravnah, ki so jo poimenovali Štorije iz naše doline. Razstava predstavlja kulturo in način življenja na kmetijah v Mežiški dolini od začetka 18. do sredine 20. stoletja. Razdeljena je na tri dele, kjer je eden posvečen materialni, drugi socialni in tretji duhovni kulturi podeželskega človeka. Osrednji element razstave je rekonstrukcija lesene dimnice, predhodnice črne kuhinje. Osrednji razstavni prostor pa je mobilen in je namenjen predstavitvi različnih etnoloških vsebin, povezanih z načinom življenja na podeželju in se bo ciklično spreminjal. Najprej so v njem predstavili žehto, ročno pranje perila. Razstavljeni so nekateri muzejski predmeti, kot je lesen pralni stroj, lopar za pranje, ribežl, čeber in naglavni svitek. Še ostajamo na Ravnah, saj so tudi v Koroškem medgeneracijskem centru slovenski kulturni praznik proslavili svečano s prijetnim dogodkom, ki so ga združili z delavnico v okviru 6. bralne sezone projekta Bralna značka Toneta Partliča. V tisti sezoni so prebirali dela pisatelja Andreja Makuca. O delih, ki so jih prebrali, so spregovorile članice literarne čajanke. Program pa so jim pomagali sooblikovati še glasbena skupina Koroški miks in dijaki gimnazije Ravne. Dogodka se je seveda udeležil tudi pisatelj Tone Partlič, po katerem se ta bralna značka tudi imenuje. Od kulture pa sedaj k slavni licitaciji vrednejših sortimentov lesa, ki seveda ni smela manjkati tudi lansko leto in je bila že 13. Na njej pa so zbrali do takrat rekordno število hlodov 3706 oziroma 3724 kubičnih metrov lesa. Za njih je ponudbe oddalo 39 kupcev, torej dva več kot leto poprej. Najvišjo ceno pa je seveda kot vedno dosegel Gorski javor.
Lode so pripeljali tako iz Slovenije kot tudi iz tujine. Prvič pa je lani na licitaciji najboljše hlodovine sodelovala tudi družba Slovenski državni gozdovi s hlodi iz državnih gozdov. Lansko leto je licitacija potekala zadnjič v neposredni bližini Slovengradca, kajti letos se je preselila v Podgorje in znova postregla z novimi rekordi. V Slovengradcu smo bili lansko leto tudi na otvoritvi prenovljenih prostorov slovengraške poslovalnice Nove Ljubljanske banke, ki pokriva področje Koroške in Savinsko-Šaleške regije. Odeli so jo v prijazne barve in jo opremili tako, da se v njej počutimo prijetno. Na menu so prenovljene prostore predali s krajšo slovesnostjo in slovengraški bolnišnici ob tem predali tudi ček v vrednosti 4000 evrov. V osrednji koroški knjižnici dr. Franca Sušnika pa so predstavili knjigo Ive Potočnik z naslovom Ljudje in ulice mojega odraščanja. To pa so Slovengradčani in ulice tega mesta. Knjiga je izjemno zanimiva in tudi zelo bogato opremljena s fotografijami, tako da je prava zakladnica preteklosti tega mesta in njegovih meščanov. Marsikdo se lahko v njej najde tudi sam, avtorica pa je tudi izjemno zanimiva pripovedovalka vsebine knjige. Turistično društvo Muta pa je pripravilo že tretji Valentinov koncert, ki je privabil veliko število obiskovalcev, saj so znova napolnili tamkajšnjo športno dvorano. Osrednji glasbeni gostje so bili priljubljeni primorski fantje z živahno Ivico Vergan. Zabavni del pa je dodala pevka Dunja. Izjemno prijeten večer je skozi pesmi pokazal, koliko različnih vrst ljubezni pravzaprav imamo. Vsem pa je skupno to, da se imajo ljudje radi in se medsebojno spoštujejo. Na Koroškem pa se je mudil takrat še evropski poslanec Igor Šoltes, ki se je ob obisku seznanil z regionalno in lokalno problematiko, spregovoril je o možnosti črpanja evropskih sredstev ter z občani in občankami spregovoril o aktualnih evropskih vprašanjih. Najprej je obiskal Koroški dom starostnikov v Slovengradcu in se seznanil z njegovim delovanjem, ob tem pa izpostavil, da je staranje eden od izzivov prihodnosti Evrope. Na Ravnah pa so glasbeniki še enkrat dokazali, da resnično pomagajo vedno, ko jih pozovejo. Lanskega februarja so številni nastopajoči pripravili čudovit dobrodelni koncert za Matjaža Čučka, ki ima redko gensko bolezen, kongenitalni miastenični sindrom. Zaradi tega starši potrebujejo znatna finančna sredstva, da lahko financirajo prepotrebne in še kako koristne terapije za sina. S koncertom so zbrali 2900 evrov prostovoljnih prispevkov, ki so tej družini vsaj malce olajšali njihov vsak dan. V Pliberku pa je skupnost južnokoroških kmetic in kmetov znova pripravila tradicionalni kmečki ples, ki je, tako kot vedno, privabil veliko število obiskovalcev, ki so povsem napolnili dvorano Pliberškega kulturnega doma. Slovenski muzikantje so poskrbeli, da je bilo plesišče zasedeno že ob prvih skladbah, bogat srečelov pa, da so obiskovalci domov lahko odnesli tudi bogate nagrade. In organizatorji so bili ob koncu že 29. kmečkega plesa več kot zadovoljni. V slovengraški knjižnici Ksaverja Meška pa so na začetku marca na ogled postavili likovna dela, ki so nastala v okviru 8. tisnikarjeve kolonije na Kopah. Razstavo so odprli prav na rojstni dan tega velikega in svetovno znanega slikarja Jožeta Tisnikarja, ki je izhajal iz Mislinje, živel pa v Slovengradcu. Zato dogodke, povezane z njim, podpirata obe občini. Na Ravnah pa so slavili, saj so svečano obeležili 70-letnico Koroške osrednje knjižnice dr. Franca Sušnika. Inventura je lahko tudi poezija, so poimenovali osrednjo slovesnost in resnično naredili pregled dejavnosti po oddelkih te ustanove, ki je bila kot študijska knjižnica na Ravnah ustanovljena 3. marca 1949. leta, po dr. Francu Sušniku pa so jo poimenovali leta 1983. Osrednji govornik je bil ilustrator, karikaturist in stripar Ciril Horjak. Ravenska knjižnica je ena od 10 slovenskih območnih knjižnic in opravlja knjižnično dejavnost za prebivalce Mežiške doline, hkrati pa tudi posebne naloge za celotno Koroško. Ob jubileju je bil izdan tudi poseben filatelistični sklop v sodelovanju s Koroškim filatelističnim društvom in avtorjema, arhitektom Borutom Bončino in Jožetom Kebrom,
ter koledar. V Sloveniji velja 1. marec za dan civilne zaščite. Lanskoletna osrednja državna proslava je bila v kongresnem centru na Brdu pri Kranju. Ena od 13 regijskih slovesnosti pa je bila tudi v Mislinji, kjer so podelili priznanje civilne zaščite 3 Korošicam in 7 Korošcem, ki so prispevali pri razvijanju in krepitvi pripravljenosti na nesreče, pri izvajanju zaščite in reševanja ter pomoči in pri odpravljanju posledic naravnih in drugih nesreč. V Vuzenici vedno obeležijo Mednarodni dan žensk 8. marec smo začeli praznovati že leta 1917 za žensko ekonomsko, politično in socialno enakopravnost ter dosežke žensk na vseh področjih. In v občini Vuzenica ta dan obeležijo, kot se spodobi, z velikim koncertom posvečenim prav vsem občankam in ženskim obiskovalkam posebnega letnega dogodka, ki ga podari občina Vuzenica. Lansko leto ga je povezoval Vinko Šimek, osrednji gost je Klapa Kapris, pa so poskrbeli za romantično, dalmatinsko melodičnost dogodka. Učenci 1. osnovne šole Slovengradec in otroci tamkajšnjega vrtca pa so na pediatričnem oddelku Splošne bolnišnice Slovengradec pripravili prisrčno svečanost, s katero so skupaj zaposlenimi tega oddelka obeležili mednarodni praznik vseh žensk. Sicer na tem oddelku deluje ta šola in vrtec za mlade bolnike, da jim tako hitreje mine čas v bolnišnici, večji pa nadomestijo izostanek od pouka. Otroci so prisotne zaposlene kar ganili svojo prisrčnostjo in programom, ki je bil v največji meri posvečen mamam. Spomladansko vreme brez virusa, kot ga imamo letos, pa je lanskega marca poskrbelo za to, da so številni že pričeli z delom in opravili na travnikih, vrtovih ter v okolici svojih domov. Tako so tudi v Breznu, na nedeljo pred Gregorjevim, kakor že nekaj let veleva tradicija, obrezali vinsko trto, potomko najstarejše mariborske vinske trte na svetu. Res, pravijo poznavalci, je najpomembnejše opravilo povezano z vinogradništvom. Krajani, ki so se tudi takrat zbrali v velikem številu, pa svojo trto občudujejo in častijo kar skozi vse leto. Trta v Breznu, povedo v en glas, je razlog za njihovo veselje in druženje. In o tem smo se lahko tudi sami prepričali. Mesec marec je v Slovengradcu s kar nekaj dogodki posvečen praznovanju rojstnega dne skladatelja samospevov Huga Wolfa. V njegovo rojstno hišo je v okviru Modre noči, kot imenujejo večdnevno dogajanje, lansko leto Koroški pokrajinski muzej povabil najprej najmlajše, ki so repali pravljice in bili več kot navdušeni. Rojstna hiša Huga Wolfa pa je ob tem jubileju po znižani ceni ponujala tudi publikacije in kavno skodelico, saj znanja in dobre kave ni nikoli preveč. Hugo Wolf pa je sploh bil izjemen ljubitelj kave. Dan kasneje pa so v koncertni dvorani v njegovi rojstni hiši gostili mezzosopranistko Manco Izmajlovo. Z možem Benjaminom Izmajlovom ter pianistko Olgo Ulokin so pripravili lepo glasbeno doživetje. Gostja je zapela vrsto samospevov, poleg Wolfovih še dela Johaneza Bramsa, Faura, Dvoržaka in Defala. Zanimanje za koncert, ki je tudi potekal pod okriljem Koroškega pokrajinskega muzeja, je bilo tolikšno, da so vstopnice pošle že v predprodaji. Letošnje leto pa je v Sloveniji Wolfovo leto, saj obeležujemo 160-letnico njegovega rojstva. Koroška je regija z nekaj več kot 70 tisoč prebivalci, katerih število pa se zmanjšuje s 3-odstotno stopnjo. Med razlogi za to je tudi slaba prometna infrastruktura. Kljub temu iz regije dnevno migrira 7500 od skoraj 29 tisoč delovno aktivnih ljudi. Kakšni so cilji regije do leta 2030, so se spraševali na drugem gospodarskem forumu z naslovom Povezujmo Koroško, ki se je odvijal na Kopah, udeležil pa se ga je tudi gospodarski minister Zdravko Počivalšek. Osrednji cilj novega razvojnega obdobja, so poudarili, je doseganje vsaj 2000 novih delovnih mest na Koroškem. Nosilna področja doseganja tega cilja pa so nadaljni razvoj industrije, tokovi digitalizacije in potenciali turizma. Širši pomen dodajajo pobude mladih in področje zdravstva ter povezovanje gospodarstva z lokalnimi skupnostmi. Skupaj z ukrepi vlade ter v povezavi s finančnimi spodbudami za dolgoročne razvojne investicije je to vrstno povezovanje temelj pospešenega razvoja Koroške. Izzivi razvoja so tesno povezani s strukturo gospodarstva in kadrovskim potencialom regije.
Zagotavljanje kadrov dobiva vse večji pomen zaradi gospodarske rasti in dejstva, da so predelovalne dejavnosti generator razvoja gospodarstva naše regije. Za nadaljni razvoj regije pa so zelo pomembni naši mladi prebivalci. Zato jim je potrebno omogočiti kar največ možnosti za njihov vsestranski razvoj. V Mislinji so možnost za kvaliteten razvoj zdravja dodali z otvoritvijo novega centra za zdravje in šport. Ob tamkajšnji osnovni šoli je v manj kot leto dni zrasla nova večnamenska dvorana, ki je največji leseni objekt na Koroškem. Vredna je 3 milijone evrov, ob občini Mislinja pa so sredstva dodali še Ekosklad, Ministrstvo za izobraževanje in Fundacija za šport. Glavni izvajalec del je družba Alfa Natura v sodelovanju s Slovenjgraško lesoteko in podjetjem Esoteh iz Velenja. Objekt ponuja odlične možnosti za razvoj različnih športnih dejavnosti, tamkajšnjim osnovnošolcem pa ponuja kar najboljše pogoje za športno vzgojo. Le dva dni pred prvim pomladnim dnem pa se je lansko leto v Slovenjgradcu odvijal prvi od treh večjih kramarskih sejmov, Jožefov sejem. Po dolgi in mračni zimi so ga, tako so povedali obiskovalci, že težko čakali, saj jim ta dogodek predstavlja mnogo več kot le nakupovanje in barantanje. Je priložnost za druženje, sproščen pogovor ter izmenjavo informacij in kot tak ohranja bistvo sejma, kakršno ga je vodilo skozi vsa ta leta. Kljub nekoliko turobnemu vremenu je bil tudi center mesta živ in živahen, ponudniki in obiskovalci pa odlično razpoloženi. Tega letos nismo mogli doživeti. Pred nami je Pankracijev sejem. In bomo videli, morda pa se bomo lahko družili na njem. Druženje ljudi pa poteka na različne načine. Ker postaja okoljska problematika vedno bolj pereča in se tega zavedajo tudi mladi, so se lansko leto odločili, da bodo poskušali aktivno vplivati na dogajanje v okoljski politiki, k čemur jih je spodbudila švedska aktivistka Greta Thunberg. Tudi na ravnah so dijaki protestirali proti brezbrižnosti odgovornih do okolja in okoljske politike, ter svoje nestrinjanje izrazili tudi na ta način. Opozarjajo, da imajo tudi oni pravico v prihodnosti živeti na tem planetu, a če bo šlo tako naprej, bo za njih vedno slabše. V Sloveniji so mladi protestirali v 8 mestih, na svetu pa v kar 1300 mestih v skoraj 100 državah. Prav je, da mladi pokažejo, da do dogajanja okrog sebe niso pasivni, kajti prihodnost bodo ustvarjali prav oni. Z našimi kamerami velikokrat pogledamo tudi preko meja naše pokrajine. Tako smo se lansko leto mudili tudi v galeriji Aula Nove Ljubljanske banke v Ljubljani, kjer so s krajšo slovesnostjo Združenju Evropa Dona predali donacijo v vrednosti 15.454 evrov, ki pa jo je predstavljalo 3.703.617 dolarjev, ki so jih od 10. januarja zbirali po celi Sloveniji v okviru dobrodelne akcije Napolni nas z upanjem – stari tolarji za nove začetke. V največji meri so pri akciji pomagali v Novi Ljubljanski banki in Mercatorju, katerih predstavnika sta tudi predala ček predsednici Združenja Evrope Dona Tanji Španič. Dogodka pa se je udeležila tudi častna predsednica tega združenja Mojca Senčar, ki je izpostavila, kako pomembno je, da se o raku govori in kako pomembno je, da se obolelim z rakom pomaga ter seveda tudi njihovim družinam. Mesec in pol po tem dogodku pa se je Mojca Senčar poslovila. Še enega izmed lepih dogodkov smo se udeležili v Ljubljani. To je bil že 26. tradicionalni ples, ki ga organizira Klub Korošcev v Ljubljani. Udeležijo pa se ga tako Korošci iz Ljubljane kot tudi z Koroške. Kot vedno je bilo zelo prijetno. Damske toalete so bile prava paša za oči, odlična kulinarika pa ne le za oči, ampak tudi za okus. Da pa je bilo zadoščeno še enemu čutilu, sluhu, pa sta ves večer skrbela Marjana Mlinar in Robert Vidali. Glasbena gostja pa je bila pevka Dunja. In ker glasbi sodi ples, so seveda plesali vsi. Imeli pa so tudi posebna plesna gosta, Ano Jurenec in Miljana Nojiča. Letos je koroški ples v Ljubljani zaradi epidemije odpadel. Prihodnje leto pa prav gotovo znova bo. V koroški osrednji knjižnici na Ravnah pa so se lansko pomlad za nekaj ur ponovno preselili v srednji vek. A ne vsi, kajti izlet v zgodovino je bil dovoljen samo otrokom.
V okviru praznovanja 70. obletnice knjižnice so namreč pripravili srednjeveške grajske dogodivščine z družinskim gledališčem Kolenc, katerih se je udeležilo preko 100 vrtčevskih ter osnovnošolskih otrok. To je bilo za otroke prav posebno doživetje in najmlajši so se v grajskem dopoldnevu odlično znašli ter izrazili željo po še kakšni podobni dogodivščini. Korošci vemo, da imamo odlične športnice in športnike in to na mnogih področjih. Lansko leto so med 14. in 21. marcem v Abu Dhabiju in Dubaju potekale poletne svetovne igre specialne olimpijade, ki so se odvijale pod sloganom Spoznajte odločne. Na njih je sodelovalo kar 8000 športnikov iz 172 držav. 28 jih je zastopalo Slovenijo. Med njimi je bil tudi učenec tretje osnovne šole Slovengradec Alen Šošter, ki je tekmoval v več različnih plavalnih panogah in bil več kot odličen. Domov se je namreč vrnil s kar 3 srebrnimi kolajnami in na njegovi šoli so mu pripravili svečani sprejem, ki se ga je udeležil tudi župan slovenjgraške občine Tilen Klugler. Alen pa poleg tega, da je odličen športnik, tudi odlično igra diatonično harmoniko in je nasploh zelo samostojen fant, za kar gre zahvala njegovima staršema, ki sta ga k samostojnosti ves čas spodbujala. No, slovenske barve na tem največjem tekmovanju oseb z motnjami v duševnem razvoju pa sta odlično zastopala tudi športnika iz Centra za usposabljanje, delo in varstvo iz Črne na Koroškem, Manfred Kržišnik in Buco Mulič, ki sta se domov vrnila z bronasto medaljo in še enkrat znova dokazala, da je v Črnjanskem centru veliko odličnih športnikov, kar se kaže že skozi mnogo let. Tudi njima so seveda pripravili svečani sprejem, ki v tem centru ni bil prvi in prepričani smo tudi ne zadnji. Na Ravnah pa je v počastitev 70-letnice Koroške osrednje knjižnice dr. Franca Sušnika, novinarka in nekdanja višja knjižničarka strokovne knjižnice Železarne Ravne Zlatka Strgar, kot darilo tej ustanovi v njenem razstavišču pripravila prav posebno razstavo, ki jo je poimenovala Lepa stara gospa. Na 21 zelo različnih kolažih, ki jih je dopolnila svojimi zanimivimi dopisi, je predstavila dejavnosti te knjižnice. Med drugim spoznamo tudi ravnatelje in sodelavce knjižnice, različne oddelke in še marsikaj zanimivega. Skratka, zelo lepo in domiselno darilo, ki so ga bili v knjižnici seveda še kako veseli. Na razstavi smo lahko videli, da Zlatka delovanje te knjižnice izjemno dobro pozna. Pomlad je tudi čas podeljevanja priznan najboljšim športnikom v občinah. Tako so v Slovenjgradcu najuspešnejšim športnikom in najzaslužnejšim, da se to področje razvija, podelili posebna priznanja in nazive športnica oziroma športnik leta, ki so ga lansko leto prejeli kar 3 vrhunski športniki. Judoistka Zala Pečoler, judoist Rok Pogorevc in atlet Mitja Kordež. Podelili pa so tudi 3 železnikarjeve plakete in železnikarjevo nagrado za življenjsko delo, ki jo je prijela neutrudna in še vedno zelo aktivna športnica, takrat 85-letna Kazimira Lužnik, ki je lahko za vzgled mnogim generacijam. Nikoli ne odneha in se ne ustraši prav nobenih preprek. In tudi vremena ne. Bravo! Tudi na Ravnah na Koroškem so kot vsako leto razglasili športnice in športnike, ki so se v preteklem letu izkazali z najboljšimi uspehi na domačih in mednarodnih tekmovanjih. Že 8. leto zapored je postala športnica leta članica plavalnega kluba Fužinar Tjaša Oder. Za športnika leta je bil izbran odličen plezalec Gregor Vezonik. Med ekipami pa so tokrat blesteli člani moške postave namiznoteniškega kluba Fužinar Interdiskont. Kot vemo, sta plavanje in namizni tenis na Ravnah stalnica že desetletja. Plezanje pa jima sledi v zadnjem času in tudi temu športu se pridružuje vedno več navdušencev. Odkar imajo v Slovenjgradcu večgeneracijski center, se v njem dogaja izjemno veliko različnih aktivnosti, ki so vse po vrsti zelo dobro obiskane. Ta center je namenjen druženju in prenosu različnega znanja in spretnosti. Spodbuja učenje v vseh življenjskih obdobjih in ponuja odgovore na mnoge življenjske situacije in tudi probleme. Ob našem obisku je v njem potekala delavnica, ki je bila namenjena zdravju,
Znanje pa so posredovale strokovne sodelavke Centra za krepitev zdravja Koroška, ki deluje v okviru zdravstvenega doma Slovengradec. Učili so se nordijske hoje, spoznavali zdravo prehrano in poudarili pomen pravilne ustne higiene ter vpliv zdravja zob na naše celotno zdravje. Tovrstne delavnice so zelo dobrodošle, saj udeleženci ne samo poslušajo, ampak lahko strokovnjake z določenega področja tudi vprašajo tisto, kar jih osebno zanima. Predvsem teme z področja zdravja in preventive so za ljudi zelo zanimive in tudi koristne. Koristno pa je tudi, da je Koroško obiskal zagovornik načela enakosti Miha Lobnik. Inštitut zagovornika načela enakosti je v Sloveniji začel veljati pred 3 leti, kot samostojni in neodvisni državni organ za varstvo pred diskriminacijo. Lobnik se je najprej v prostorih mestne občine Slovengradec srečal z župani in ostalimi predstavniki koroških občin in jim predstavil, kako lahko ta organ pomaga občankam in občanom, ki so ali se počutijo diskriminirani. Županje in župani pa so opozorili na neenakost prebivalk in prebivalcev Koroške pri dostopu do zdravstvenih, izobraževalnih in storitvenih dejavnosti, kot je dostop do bančnih storitev zaradi slabe cestne infrastrukture. Kot državljani Slovenije prav gotovo nimamo na vseh področjih enakih možnosti, kot jih imajo drugje po naši državi. Obveznosti in davke pa imamo enake. Da jih lahko poravnamo, pa moramo na banko in mi smo se udeležili odprtja še ene prenovljene poslovalnice Nove Ljubljanske banke in sicer v Velenju. Tudi tam so, kot predtem v Slovengradcu, ob tej priložnosti podarili ček v vrednosti 4000 evrov, ki so ga namenili varstveno-delovnemu centru Ježek iz Velenja. Tam bodo denar porabili za ureditev stanovanske enote, ki bo odraslim osebam z motnjami v duševnem razvoju zagotovila 24-urno varstvo in oskrbo, zato je ta denar prišel še kako prav in so bili donacije izjemno veseli. Mi pa smo si z veseljem v domu Hmelina v Radljah ob Dravi ogledali demonstracijo zelo zanimivega vozička, ki nepomičnim ljudem omogoča stik z naravo. Ker v domu Hmelina nepomičnim stanovalcem posvečajo izjemno pozornost, jih že veliko let vozijo v njihov park kar s posteljami. Voziček Oldi, kot se imenuje, pa bi jim to vožnjo olajšal, saj je okretnejši in lažji od postelje. Izdelala pa sta ga oče in sin, Alojz in Klemen Verbovšek. Skrb za nepomične je v tem domu na izjemno visokem nivoju. Vse so na tem področju pravi inovatorji, njihovi stanovalci pa so jim za takšno skrb zelo hvaležni. Zaradi te skrbi se lahko tudi oni na svežem zraku družijo s sostanovalci in niso sami v svojih sobah. Zelo pohvalno. Naše popotovanje po prvih mesecih lanskega leta pa bomo zaključili v Pliberku, kajti približuje se velika noč. 2 tedna pred tem praznikom na tako imenovano tiho oziroma črno nedeljo v Pliberku vsako leto pripravijo praznik šunke. Kljub temu, da je to postni čas, se s tem strinja tudi tamkajšnji župnik Ivan Olip, saj se zaveda, da morajo njihovi kmetje tudi kaj prodati. Zato se vsako leto, leto se seveda niso, zberejo sredi Pliberka pred občinsko stavbo v šotoru in trgujejo. Vse skupaj se prične kot na velikem pliberškem jarmaku, zabitjem pipe, vsod piva, potem pa se vsi sprehodijo od ponudnika do ponudnika in pokušajo ter na koncu tudi kupijo nekaj za veliko noč. Že 13-krat je mestna občina Pliberk ta praznik pripravila v sodelovanju z domačimi gostinci in proizvajalci mesnih izdelkov. Na koncu pa okronajo tudi cesarja šunke. In to tako strokovna komisija, kot tudi obiskovalci. In ta naziv tistemu, ki ga dobi, zelo veliko pomeni. Seveda pa razen šunke in ostalih mesnih izdelkov, na tem dogodku lahko kupimo tudi vse drugo, kar sodi k veliki noči. Tudi snope oziroma butare. Ja, nikaj, veliko se je dogajalo v prvih 3 mesecih prejšnjega leta. Letos mnogo manj. A upamo na najboljše. V ostale mesece prejšnjega leta pa bomo pogledali v eni izmed prihodnih oddaj.
Gibanje je za nas pomembno tudi v času, ko moramo ostati doma. Ker ne moremo ne v telovadnico in tudi ne v fitness, se lahko razgibate s pomočjo Koroške regionalne televizije. Vsako polno uro je na našem programu namreč razgibavanje z Nino Petkovšek iz Centra za krepitev zdravja Koroška. Uspešno vadbo vam želimo in ostanite doma ter zdravi. Dal in ga. Drage gledalke, spoštovani gledalci, tako živahno je bilo dogajanje v prvih treh mesecih lanskega leta na Koroškem. Letos je povsem drugače, a če bomo upoštevali navodila, bomo lahko kmalo zaživeli in delali tako, kot smo navajeni in kot si želimo. A vse je odvisno od nas, zato nikar ne poskušajmo izstopati v negativni smeri, prepričanju, kako smo opazni, če za nas navodila in priporočila ne držijo. Ja, smo, a povsem drugače, kot bi si želeli. In tudi, ko bo nevarnost virusa COVID-19 minila, si nas bodo ljudje po našem negativnem in nespoštljivem obnašanju zapomnili. Zato torej razum in spoštovanje sočloveka na prvo mesto in ostanite doma ter seveda zdravi, da se bomo čez teden dni znova srečali v koroških dogodkih. Do takrat pa vse dobro in nasvidenje.